Prerok Obadija, prvo poglavje. Obadijeva prikazen. Tako pravi Gospod Jehova o Edomu. Slišali smo Gospodovo oznanilo in poslanec je bil poslan med narode. Ostanite in vzdignimo se v boj zoper njega. Glej, majhnega sem te storil med narodi. Silno si zaničevan. Prevzetnost tvojega srca te je premotila, ki prebivaš v skalnih razpoklinah, sedeš imaš na višavi in v svojem srcu govoriš, kdo me potegne na tla. Čeprav bi se visoko dvignil kakor orel in če bi bilo med zvezdami postavljeno tvoje gnezdo, te potegnem dol od tam, govori Gospod. Če bi prišli k tebi tatje ali razbojniki po noči, kako si pokončan? Ali ne bi kradli, dokler bi jim bilo dovolj. Če bi trgači prišli k tebi, ali vsaj paverka ne bi pustili. Kako je preiskano, kar je Ezavovega, kako so se našli njegovi skriti zakladi. Vsi tvoji zavezniki so te odpravili nazaj do meje, prekanili, premogli so te, ki so mir sklenili s teboj. Kateri jedo tvoj kruh, so nastavili zadrgo pod tebe. Ni razuma pri njem. Ali ne pogubim tisti dan, govori Gospod, modrih iz Edoma in razumnosti z Ezavove gore. In tvoji junaki, o Teman, izgubi pogum, zato bo vsakdo iztrebljen z Ezavove gore v umoritvi. Zavoljo silovitosti, storjene tvojemu bratu Jakobu, te pokrije sramota in iztrebljen boš na vekomaj. Oni dan, ko si stal nasproti, v dan, ko so tujci peljali stran njegovo imetje in so tujci vstopili skozi vrata in so za Jeruzalem metali kocko, tedaj si tudi ti bil kakor eden od njih. A ti ne bi bil smel všečno gledati dneva svojega brata v dan njegove nesreče in se ne veseliti nad Judovimi sinovi v dan njihove pogube, ne se široko ustiti v dan stiske. Ti ne bi bil smel stopiti v vrata mojega ljudstva v dan njegove nadloge, prav ti ne bi bil smel všečno gledati njegove nesreče v dan njegove nadloge, ne roke iztegniti po njegovem blagu v dan njegove nadloge. Ti ne bi bil smel stati ob razpotju, da bi posekal njegove ubežnike in ne bi bil smel izročiti sovražniku tistih, ki so mu preostali v dan stiske. Kajti Gospodov dan je blizu nad vsemi poganskimi narodi. Kakor si storil ti, se bo storilo tebi. Tvoje dejanje se ti povrne na glavo. Kakor ste namreč pili na gori moje svetosti, tako bodo neprestano pili vsi narodi. Da, pili bodo in srkali in bodo kakor taki, ki jih nikdar ni bilo. Toda na gori Sionu bo rešitev in bo sveta. In v last prejme Jakobova hiša posesti onih. In Jakobova hiša bo ogenj, in Jožefova hiša plamen, Ezavova hiša pa strnišče, in bosta goreli med njimi in jih požrli, da ne preostane Ezavovi hiši noben ostanek. Kajti Gospod je govoril, in tisti, ki so proti jugu, posedejo Ezavov gorovje, in kateri so na ravnini, Filistejo. Tudi posedejo Efraimove poljane in Samarijske poljane, Benjamin pa posede Gilead. Kateri pa so bili v sužnost odpeljani iz tega krdela Izraelovih sinov, posedejo, kar je last Kanancev tja do Sarepte, in odpeljani v sužnost iz Jeruzalema, ki so v Sefaradu, posedejo mesta na jugu. In rešitelji pojdejo na goro Sion, da sodijo Ezavovo goro. Kraljestvo pa bo Gospodovo.